sestanek z vsemi relevantnimi sindikati z tega področja. Žal sem niti ta sestanek losa, tudi z njimi se želimo pogovarjati. Moje izhodišče za prihajajoče tedne, mesece, leta je, da si država ne more privoščiti slabega izobraževanja, da si pa ta hip ne more privoščiti nobene neracionalnosti na tem področju. Verjamem, da lahko iščemo prihranke na boljši način, če sodelujemo z vsemi, ki v tem polju sodelujejo, torej tudi s sindikati, pa seveda tudi z učitelji, z ravnatelji, s starši, s študenti in tako naprej. Zavezani smo socialnemu dialogu, atmosfera danes je bila dobra, verjetno bo pogovor bolj živ, ko bomo imeli na mizi konkretne ukrepe za racionalizacijo. Danes ste začeli socialni dialog, ne? Formalno ne, danes smo se spoznavali. K socialnemu dialogu bomo pristopili takrat, ko bomo imeli na mizi konkretne predloge varčevanja.